Spoštovane dame, cenjeni gospodje, prisrčen kulturni pozdrav. Dogodek, ki ga spremljate, je posvečen prazniku slovenske kulture. Prazniku, ko se poklonimo slovenskemu jeziku, slovenski ustvarjalnosti, slovenskim vrednotam in velikim Slovencem, ki so snovali najrazličnejše kulturne stvaritve ter tako dvigovali duha Slovenkam in Slovencem takrat in tudi še danes. Ko namreč počastimo njih in njihove stvaritve, spodbudimo tudi našo lastno kulturno naravnanost, ki se vzpostavi vselej, kadar se poglobimo v stvariteljsko dediščino teh velikih prednikov. Kulturna naravnanost, to je vrednota za vse čase. To je nekaj, kar moramo zavestno gojiti v dobro vse družbe, ki si želi skladnih, urejenih medsebojnih odnosov, miru, veselja in vse splošne izpolnjenosti. Ne vrag, le sosed bo mejak. Medsebojno spoštovanje in sodelovanje. Vrednoti, ki sta ključni za obstoj posameznika, skupnosti, naroda, sveta. V našem prostoru se ti dve vrednoti kažeta tudi skozi delovanje mestne knjižnice Grosuplje, ki je plod odličnega sodelovanja treh občin – Grosuplje, Ivančna Gorica in Dobrepolje. Pričnimo današnje praznovanje z nagovorom župana gospoda Dušana Strnada. Spoštovani, praznovanje slovenskega kulturnega praznika je priložnost, da se kot narod, ki se je v svoji dolgi zgodovini vedno moral boriti za svojo kulturno identiteto, s hvaležnostjo ozremo v preteklost in se poklonimo našim kulturnim velikanom. Dolg je seznam tistih zaslužnih mož in žena, ki so odločilno prispevali k temu, da smo se Slovenci ohranili kot narod, da imamo svoj jezik in kulturo in da smo tako lahko dozoreli tudi za politično osamosvojitev in državno samostojnost v družbi enakopravnih evropskih narodov. Kulturno izročilo se prenaša iz roda v rod. V naših krajih so kulturno in krščansko omiko stoletja dolgo krepili in širili stiški beli menihi. Tudi naši rojaki, literati, Josip Jurčič, Janez Cigler, Miha Kastelic in drugi so iz te zakladnice črpali svoj ustvarjalni navdih. In tako smo tudi mi, v današnjem globalnem svetu, na tej nekakšni tržnici sodobne kulture, dolžni skrbeti za ohranjene kulturne dediščine in hkrati ustvarjati nove kulturne zaklade, da jih bomo lahko s ponosom zapustili našim zanamcem. Spoštovani ljubitelji kulture in umetnosti, drage občanke in občani. Slovenski kulturni praznik se globoko dotika našega bistva, našega slovenstva, naše mehke, včasih otožne in zasanjene slovenske duše in neomajnega optimizma, skoraj trmaste volje, da v še tako nemogočih, nenavadnih, nespodbudnih okoliščinah ustvarjamo kulturne mojstrovine in z njimi nepozabne spomine. Tudi letos, čeprav nadaljavo, naj se vas dotakne od blizu in vam prinese tudi moje prepričanje, da se bomo kmalu v živo srečali na kateri izmed naših izjemnih kulturnih prireditev. Ni naključje, da kulturni praznik praznujemo na dan obletnice smrti Franceta Prešerna, ki je skozi poezijo slovenski jezik kultiviral in ga postavil na zemljevid evropskih jezikov. Če je za posameznika ključna zmožnost njegovega izražanja, pa je za usodo naroda ključna moč in kultura njegovega jezika. Prešeren ni le pisal v najvišjih pesniških oblikah, temveč je v svojih pesnitvah povzdigoval narodno zavednost in slovenskega duha. Materni jezik je spretno uporabil kot miroljubno orožje proti germanizaciji,
ki je v takratnem času ogrožala preživetje slovenskega naroda in jezika. Materinščina je temelj našega klenega, pokončnega in ponosnega naroda, ki se vse do danes uspešno uveljavlja v veliki družini evropskih narodov. France Prešeren je svojo pot znanja in učenosti pričel prav tu, v občini Grosuplje, na Kopanju, kamor ga je kot 8-letnega fantiča sprejel očetov stric Jožef, ki je tu opravljal duhovniški poklic. Ta ga je pod kopansko lipo ob kamniti mizi naučil brati in pisati. Kasneje ga je vpisal v ribniško normalko, kjer se je prav hitro izkazal svojo bistroumnostjo, ki ga je kasneje odpeljala v širni svet. Bliža se železna cesta, nje se ljubca veselim, iz Ljubljane v tuja mesta, kakor ptiček poletim. A ki je blizu tista cesta, moraš zet me, ljubček moj, da pogledat tuja mesta bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti vozil bom od nas do nas, drugo ljubce v vsakem mesti imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj, v Gradec, v Trst. Ti pa mene pusti, zmeram, pet manj boljših na vsak prst. Ve, kranice ste košate, so prijazne štajerke. Trst dekletama bogate, Dunaj zalo oblečene. Smo poštene mi kranice. Vsak sleparček ni za nas. Mi pa hočemo biti ženice, ljubce, ne za kratek čas. Vesi pa želte možičke, ki ne stopijo z ojnice, zmerom prežene osličke, dolgočasne revčake. Tebe slapah krotkim pticam vleče buzokljunski kos. Veter dal boš dvajseticam, pricapljal nazaj boš bos. Jaz popeljem se ti obrno, snubit judnje krščene. Bom priženil ženo črno, penezov namernike. Jaz pa iz domačih starcev si moža izvolila bom. Ime bo kopeska dnarcev, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bav ne bom se za njo nič. Nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi ko ptič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo. Bom vabila na kosila, kogar meni bo ljubo. Vari, celi dan bo godel, so noč kašljal stari mož. Bo te še od hiše spodil, ak mu stregla prav ne boš. Judnja je ko satan zvita, kadar boš z njo zavozla. Privoščila skoporita, komaj ti bo sok nesla. Torej bodi meni zvesta, se te ljubim le samo. Kje je še železna cesta, ko je mi v zakon daj roko. Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si ptiček zrel. Ko železna pride cesta, vari, da ne boš mi všel.
Po njih peljal teženico, bom na Dunaj, v Gradec, v Trst, zvesto kazat jim kranico, ak ne bo na poti krst. Ak kaj tacga se napravi, boš počakal, ljubček moj, vselej mož najmanj zapravi, ak ženico ima s seboj. Ob bok Prešernu lahko upravičeno postavimo ustvarjalce, ki so tesno povezani z našimi kraji in so svojimi deli močno zaznamovali slovenski literarni in kulturni prostor. Škof Anton Martin Slomšek je zapisal: Kdor svojih slavnih prednikov ne časti, njih verli naslednik biti ne zasluži. Hvalimo torej, dragi prijatelji, sloveče može, rodoljube naše, ponavljaje njih spomin. Zgodba o slovenskem jeziku se prične skoraj 300 let pred Prešernovim časom s Primožem Trubarjem, rojenim v naši neposredni bližini, na Rašci in krščenim v današnji občini Grosuplje v Škocjanu. S prvima natisnjenima knjigama v slovenskem jeziku, katekizmom in abecednikom je slovenščini in Slovencem postavil temelje, zato njegovo nesmrtnost oživlja prav vsaka knjiga, spisana in brana v slovenskem jeziku. Primož Trubar se je rodil v srcu Dolenjske 9. junija 1508 materi Jeri in očetu Mihi, mlinarju in tesarju, gospodarnemu, modremu in spoštovanemu možu, ki je v sinu hitro prepoznal velike talente, zato ga je prav kmalu zaupal v uk škocjanskemu župniku Jerneju Kreku. Ta ga je naučil brati in pisati. Ljudsko izročilo priča, da je Trubar svoje šolanje kasneje nadaljeval v Šmarju. V naslednjih letih se je osebnostno in v učenosti kalil še na Reki, v Salzburgu, Trstu in nazadnje na Dunaju. Pri 22 letih je bil posvečen v duhovniški poklic. Ta mu je omogočil, da je skozi goreče pridige naslednjih 17 let delil svojo učenost in oznanjeval čisto vero njegovim ljubim Slovencem. Prav njegova odločnost, čista vera in resnicoljubnost so ga spravile v težave pri katoliški cerkvi. Kaplja čez rob je bilo njegovo nasprotovanje zidavi cerkve na Skalnici, s čimer si je prislužil nemilost pri cerkvenih oblasteh. Vse bolj se je nagibal k protestantskim idejam Martina Lutra, ki se je zavzemal za odpravo potratnega čaščenja, svetnikov, deljenja odpustkov in podobno. Še posebej je Trubarja nagovorila zahteva, naj vsak vernik bere sveto pismo v svojem materinem jeziku. Svoj prostor je začasno našel v Trstu, kjer so bili protestantizmu mnogo bolj naklonjeni. Kljub vsemu mu je cerkvena oblast sledila. Da bi se izognil ječi, se je odpravil na Nemško, sprva v Nuremberg, nato v Rotenburg, kjer je spisal katekizem in abecednik, ki sta zagledala luč sveta leta 1550. Tako sta se rodili prvi v slovenskem jeziku natisnjeni knjigi, ki nikakor nista bili Trubarjevi edini deli. Služboval je v različnih nemških mestih, a svet ga ni pogoltnil, temveč je v njem zbudil še večjo moč in ljubezen do domovine. Uveljavil se je in svojim delom in ustvarjalnostjo skozi pridige in s pisanjem pričeval o slovenski odpornosti in trdoživosti. Pomagal je mnogim slovenskim študentom v tujini, med drugim tudi Juriju Dalmatinu. Svojo bogato življenjsko pot je zaključil v Derendingnu, kjer je svojo družino živel in deloval skoraj 20 let. Še vedno je gojil tesne stike z rodno domovino, tudi v obliki pomoči, svetovanja in mecenstva slovenskim študentom. Umrl je star 78 let, slovensko besedo na ustih. Ljubi krščanski gospodje in bratje, Bog ve, da sem še v tistem času, ko sem pri vas pridigal v slovenskem jeziku iz latinskih in nemških knjig, često vzdihnil in uskliknil k Bogu, naj se zaradi posvečenja svojega imena in razširitve svojega kraljestva milostno vzre tudi na naše ubogo, preprosto, dobrosrčno slovensko ljudstvo. Naj mu prizanese in ga obdari z veliko milostjo in darom.
da bi se tudi njegov jezik pisal in bral, kakor jezik drugih narodov, ter da bi se sveto pismo in druge dobre krščanske knjige prav prevedle in natisnile v slovenskem in hrvatskem jeziku. Josip Jurčič, drugi otrok Pajžbarjevih z Muljave, je skoraj dopolnil 5 let, ko je veliki pesnik Prešeren umrl. Do tega dne je od svojega deda slišal že mnogo zgodb o življenju in navadah slovenskega kmečkega človeka. Da si ravno se je brati in pisati naučil šele pri 9, pa je za pero prijel že v dijaških letih in ga neumorno vihtel vse do svoje prezgodne smrti. Ustvaril je bogato, kulturno in pisno zapuščino, iz katere lahko črpamo znanje in navdih vsi sedanji in bodoči rodovi. Med drugim je zapisal tudi tole misel. Bistroumni Slovenci se bodo zmerom učili tujih jezikov. Samo to hočemo, da se domači ne zaničuje, da se slovenski jezik na naši slovenski zemlji kot prvi spoštuje. V letu 2021 smo praznovali Jurčičevo leto, ki je podaljšano vse do marca letos in marsikdo se lahko vpraša, kdo je bil Josip Jurčič, da si zasluži tako pozornost. Gotovo je največ prispeval kot pisec prvega slovenskega romana Deseti brat, potem prvega slovenskega zgodovinskega romana Ivan Erazem Tatenbach ter prve slovenske zgodovinske tragedije Tugomir in ne nazadnje kot ustvarjalec Jurija Kozjaka prve slovenske zgodovinske povesti v turškem žanru. Zanjo je kot prvi Slovenec prejel literarno nagrado in sicer pri Muhorjevi družbi v višini 100 goldinarjev, kar je bil takrat lep denar. In še ta zanimivost, morda niste vedeli, da je Jurij Kozjak tudi najbolj prevajena slovenska leposlovna knjiga sploh in sicer v več kot 50 jezikov. Jurčič je za prozo to, kar je Prešeren za poezijo. Močno je zaslužen, da se je branje v slovenskem jeziku druge polovice 19. stoletja tako razširilo med ljudmi, sploh ker je pisal tako zanimivo, da so ljudje komaj čakali na njegovo naslednjo knjigo. S tem je krepko pripomogel, da se je slovenski jezik ohranil v tistih težkih časih. Jurčič je bil tudi velik domoljub in je z urejenjem časnika Slovenski narod veliko prispeval k uresničevanju programa Zedinjena Slovenija. Moto jubilejnega leta Jurčič nas povezuje in morda danes še bolj potreben kot v 19. stoletju. Znano je namreč, da je bil Jurčič zelo povezovalen, sploh ko je šlo za ključno vprašanje naroda. In še nekaj. Jurčič je bil, kot je znano, tudi velik literarni humorist, kar se kaže v marsikaterem njegovem delu. Naprimer v Vrban smukovi ženitvi, kjer takole beremo. No, vi se mi zdravi vidite, menda niste vi bolnik, odgovori dohtar Vrbanu. Ipač, pravi Vrban in tla pogleda, bolan sem, pa ne vem pravzaprav, kaj mi je. Prosim lepo, visoki gospod, ko bi mi kaj pomagali, ustregli bi prav zelo meni in še komu, ki ga še na svetu ni. Zdaj, če boste hoteli dobro storiti, ne bo zaston, nisem prišel čisto gole in bose mošnje. Ene grošče bi vam htel vreči, ko bi mi pomogli. Kje pa je kaj nenavadnega? Ali je kaj sape? Nenavadnega ni nič posebno pri nas, sape pa je bilo sape. Doli za Višnjo goro je bil tak vriš in piš, da je ves sneg z drevja streslo in da sem se bal, kak šibak kozovc bo ob streho delo ali pa stebre tiko matav odkrhnilo. Burja je bila bolj kot sapa. Hitev je Vrban praviti in si je mislil, to so ti prijazen gospod, ki se kaj zmenijo. Prijatelj, ali vi me ne razumete? Jaz se vprašam za vašo sapo namreč, kako dihate, pravi zdravnik. Za mojo sapo, kako diham, pravi čudesa Vrban.
I Bog nas vali, Gospod, jaz sem menil, da veste, kako ljudje dihajo. Kako bom jaz drugače dihal? A ti veste, kako sapo noter, sapo ven? Poleti se ne vidi, po zimi pa včasih megle diham iz sebe. Nekaj vlečem čez obe, nekaj čez nos, vse polagoma. Da prav do uma povem, tako diham, ko vi, ali pa kakor moj sosed, ali kdo drug. Torej dihate po navadi? Navadil sem se menda kaj pa, ker sem otroče mater videl dihati, menda sem bil vreva, pa še je začel. Jaz si to reč že tako mislim. Saj vse, kar počnemo, po navadi pride. Modruje Vrban. V času največje Jurčičeve ustvarjalnosti se je leta 1868, nedaleč stran, v Dobrepolski dolini rodil Fran Jaklič, ki je svojim pisanjem o kmečkem življenju in običajih nadaljeval Jurčičevo izročilo. Skozi učiteljski poklic, literarno ustvarjanje in politično delovanje se je goreče zauzemal za tradicionalne krščanske in narodne vrednote. Ob kulturnem prazniku se v knjižnici Dobre polje spominjamo učitelja, politika in literata Frana Jakliča Podgoričana, ki se je z zlatimi črkami upisal v srca Dobrepolcev. Jaklič, po katerem se imenuje tudi kulturni dom, v katerem deluje knjižnica, se je rodil v Podgorici 6. decembra 1868. Že pri 8 letih je ostal brez staršev in zanj je skrbela stara mati. Preprosta, a naravno inteligentna ženska, ki je imela velik dar pripovedovanja. Kar je bil za Jurčiča ded, je bila tako za Jakliča babica, neusahljivi vir pripovedi. V otroštvu je spoznaval lepote vaškega življenja, ob večerih poslušal zgodbe starejših ljudi in usrkaval zven domače besede. Jaklič je veliko bral in kmalu ga je tudi pisanje popolnoma osvojilo. Po opravljeni maturi na koprskem učiteljišču se je vrnil v rodni kraj, kjer je dobil učiteljsko mesto. Stiske, ki so pestile kmečkega človeka, je dobro poznal. Da bi pomagal svojim rojakom, je v domačem kraju ustanovil bralno društvo, potem posojilnico, zadrugo, kmetijsko društvo. Njegovo delovanje je segalo tudi na širše slovensko področje, saj je bil izvoljen za poslanca v deželni in kasneje tudi v državni zbor. Poročil se je za učiteljico Ivano Arko iz Ribnice, iz znane Miklove družine. Rodilo se jima je 9 otrok. Jaklič velja za ljudskega pisatelja. Podpisoval se je pod različnimi psevdonimi, največkrat Podgoričan. Zgledoval se je po Levstiku in Jurčiču. Med poglavitnimi odlikami njegovega literarnega snovanja pa je njegov jezik, ki je prežet z bogatstvom domačih izrazov, fraz in duhovite ljudske metaforike. Tako je rekel: učil sem se iz naroda in pišem za narod. Skušal sem ljudstvu podati v načinu pripovedovanja svoje dobe, njegovo zgodovino, podati mu lepoto njegove zemlje, pa tudi lepoto njegovih značajev. In nadalje: jaz se trudim, da pišem tako natančno, kot govori moji Dobrepolci. Moji spisi dobe pravi zvok šele, če jih bere človek v dobrepolskem narečju. Nevesta Skrinja. Micka, snubijo te za košičkovega Petra, je začel oče in ji povedal, da so se zmenili za doto in vse drugo, da se lahko omoži, ako se hoče, ker mislita z materjo, da je prav, ako ga vzame, ker jim je želin všeč in gruntovanje dobro tam dolje v polju, kjer se dobi niva brez kamna in je v cirkev poravnem. Ako se hočeš umožiti, poglej Petra in reci, da ga vzameš. Med očetovim pripovedovanjem je bilo odleglo in srce ni več tako razbijalo. Parkat si je z rokami popravila ruto in potem je mirno pogledala snubače, najprvo starega košička, potem pa še Petra. Za trenutek je umaknila oči, k
ko se je srečala z njegovimi, a potem ga je zrla in srce je koprnelo k njemu. Ga bom pa vzela, je rekla Micka in mu segla v desnico, ki jo je ponudil Peter. In tudi tolar ji je dal, ki ga je stisnila v roke. Ko je podala staremu košičku roko, jo je držal dolgo časa v roki in je rekel: "Kaj ne, Micka, da boš dobra žena mojega sina, nam pa skrbna in prizanesljiva gospodinja." "Tako bo, kakor boste hotli vi in mati," je odvrnila po kratkem premisleku. "Lejo, lejo, kako modro govori," je spregovoril Vence. Sklenimo tole naše druženje z mislijo Toneta Pavčka. Pravijo, majhen narod, majhen jezik. Resnica pa je drugačna. Jezik ni ne velik, ne majhen. Je sam v sebi popoven, ko izraža in ubeseduje človeka in življenje. V slovenskem jeziku je vsa naša zgodovina, vse izročilo, vsa ljudska in umetna pesem, vse hrepenenje po govoru in po obstajanju, vsa vera, vsi boji za obstoj, vsa resnica našega bivanja. To je naša beseda. Izbrali smo jo, da bi v njej stali in obstali. Postala je temelj in tempelj vsega našega duhovnega življenja od nekdaj do danes. Spoštovane občanke, cenjeni občani, člani in obiskovalci knjižnic Grosuplje, Ivančna Gorica in Dobre Polje, ustvarjalke in ustvarjalci, iskrene čestitke ob 8. februarju, slovenskem kulturnem prazniku. Ponosno ponesimo v svet sporočilo, da je slovenski jezik še kako živ in bo tak tudi ostal. Thank you.
Zame je kulturni praznik, da grem na proslavitve, pa da gledam slovenske zastave in poslušam slovensko himno. In da takrat mi niti bo v šolo hoditi, pa da... Zame je kultura, da lepo jem, pa da poslušam slovensko himno, pa da gledam slovenske zastave. Zame je kultura, da poslušam slovensko himno, in da se kulturno obnašam in da ne upadam v besedo. Zame je poseben slovenski jezik zaradi tega, ker se lahko doma pogovarjamo in ker se lahko s prijatelji igramo in ker druge razumemo. Zame je kultura, da mamico ubijamem, pa da se drugim ne smejim. 8. februarja praznujemo Franceta Prešerna in kliče ga tudi dr. Einstein. In danes nam je brala učiteljica Povojnega moža in plesala je kot Julija. Meni branje pomeni sprostitev, veliko učenja, na primer, in heca, na primer, kar veliko se zveš dnoga in tudi kaj smešen, kakšen vic najdeš. Najraje jaz berem zvečer, ker sem lepo pod dekico in je vse tiho in imam mir, berem in pa se čisto živim knjigo. Je pa problem, ker berem pa kar dolg. Sem se pa tudi udeležila v knjižnici Grosuplje za 50 knjig, če ste že slišali. Takole dobite, bile so druge barve, zdaj ne vem. In takole lahko zapišete, na primer. Napišete naslov avtorja, kaj ste zvedeli v knjigi, ter kaj narišete. Dobite štampiko in za vsakih 10 knjig dobite nagrado. Spodbudno. Branje mi pomeni, da razvijam pamet in domišljijo. In tudi, da se malo razsmejim. Živjo, pozdravljeni. Meni je Aleks, hodim v 4. razred. Meni se zdi najhujša kazen, da bi me zaprli nekam in vzeli vse knjige. To se nekaterim zdi, joj, koliko vam hvala, starši, da ste to naredili. Imam pa, moj bog, zakaj ste to naredili. Glih tega se je še manjka. Jaz zelo rad berem knjige, zaradi tega, ker mi ustvarjajo domišljijo. Domišljijski svet, v katerega grem jaz. V sanjah. Se borim proti pošastim. Sem neustreljiv postolovec. No, zdaj pa hiter. Vseeno, peto križenco, čez 1 uro, boste bili vsi takole lepo zadekani, lepo uživali v branju, tako kot jaz. Kultura zame pomeni veliko sprostitev, neke vrste ventil, saj kadar se ukvarjamo z njo, torej beremo, obiskujemo gledališče, se ukvarjamo z glasbo, v resnici raziskujemo sebe v neki drugi dimenziji in dobimo uvid vase skozi neka povsem druga očala. Kultura sama je izredno širok pojem. Vse od zgodovinske konotacije pa do povsem osebne interpretacije. Poleg klasičnega pojmovanja, da je kultura zmes različnih umetniških zvrsti, pa meni beseda asocira predvsem na raznolikost. Preko tega lahko spoznam različne svetove in to mi omogoča veliko introspekcijo in pa tudi stimulacijo. Enostavno brez kulture je moje življenje mnogo bolj prazno. Kaj mi pomeni kultura, je bilo vprašanje. Pravzaprav vse, kar živim, kar me obdaja, kar je to, kar nas dela človeka. Jaz mislim, da je vse, kar nas tudi razlikuje od živega in neživega sveta. Kultura, govorimo o kulturi jezika, o kulturi obnašanja, o kulturi narodov, o
Pravzaprav pod kulturo spada vse. Spada znanost, spada umetnost, pravzaprav vse, kar je človek dosegel v tem kratkem času. Zelo mi je važno pri kulturi še, kako se ljudje obnašajo, kako so spoštljivi drug do drugega. Takrat tudi rečemo, da je človek kulturen, če je pripravljen prisluhan kot drugim. In kot bralka mogoče, ker ste me nagovorili kot bralko, bi pa za zaključek povedala eno misel od mađarskih pisateljev Sándor Márai v svoji knjigi Zeli za dušo in na srce. Piše o branju med drugim in zaključi: branje je smrtno resna stvar, je največji človeški dar. In potem zadnji stavek: pomisli, bere le človek.